pak si k vám přijde. A když ty? Máš ty je povedla. Ne, nepovedla. Jiný plán. Nič. Odboj se. Jsem tam mohl kusit. Já se jim mohla, dnes se spánek zrát, tak to nejde. My jsme narili, tak jsme lahko. Spoštovani gostje, profesorji in študenti, lepo pozdravljeni. 10. decembra svetu praznujemo Dan človekovih pravic. Odločili smo se, da na tako pomemben dan, kot je Dan človekovih pravic, obeležimo z okroglo mizo, s katero želimo opozoriti na nekatere kršitve, ki se dogajajo v Sloveniji. Povabili smo 3 goste, za katere verjamemo, da nam bosta njihova strokovnost in profesionalnost pomagali razširiti razumevanje koncepta človekovih pravic. Tako pozdravljam gospo Vlasto Nussdorfer, višjo državno tožilko. Sekretarko društva Veljo Proč, profesor dr. Miro Cerlja iz Pravne fakultete. In poslanko stranke Zares, gospo Majdo Šerca. Varuhinja človekovih pravic je v poročilu o človekovih pravicah iz leta 2006 poudarila, da se kršitve dogajajo po vsem svetu. Razlika pa je v tem, da demokratične države poskušajo kršitve odpravljati, medtem ko nekatere države te razlike in pa kršitve še povečujejo in omejujejo, te pritiskajo na institucije, ki se ukvarjajo s problematiko kršenja človekovih pravic.